večer, prav lepo zdrav. Rad bi uporabil to priložnost, da bi se zahvalil vsem, ki so dali svoj glas v Novi Sloveniji. Očitno ni bilo zadostno. Rad bi tudi povedal, da sem že ponudil organom stranke svoj odstop od predsednik Nove Slovenije. Bi se pa zahvalil vsem, ki so sodelovali. Zahvalil se tudi tistim, ki so mi omogočili, da sem skozi obdobje 8 let in pol veliko delal na slovenskem političnem prostoru in seveda tudi marsikaj dobrega napravil in pa pripomogel. Torej, prav lepo zdrav vsem, zahvalil bi se rad tudi svoji družini, tudi vsem moji ženi, ki je vedno ostala v strani, tudi nocoj. Prav lepo zdrav vsem in lepo. Podpredsednik stranke Alojz Soh bo pa prevzel odgovornost vodstva stranke. Hvala lepa.